Ko me proizvajalci povabijo na mednarodno premiero, se vedno pozanimam o kraju, kjer bodo predstavili svojo najnovejšo tehnološko čudo. Zanima me, kaj je posebnega in kaj je novega. In ko je premiera v Frankfurtu, si verjetno mislite, kaj pa je tu posebnega? No, poleg tega, da je tukaj sedež Evropske centralne banke, so tukaj obsedeni s sirom, ki v telesu ustvarja posebne melodije, in nori so na svojo tradicionalno zeleno omako s 7 zelišči. Kaj pa je še posebnega v Frankfurtu? Ja, danes je to osvežen Kia Sportage, ki je lahko tudi v zeleni barvi. Dobro, nisem dobil zelenega, sem pa zato prišel med zelenje. Sportage je med kupci v Evropi zelo priljubljen. Lani je bil recimo 11. najbolj zaželen. Več kot 168.000 so jih prodali, pa tudi pri nas je bil na 4. mestu po prodaji v svojem segmentu. No, zdaj pa bo verjetno še bolj zaželen. Aktualni Sportage je pripeljal leta 2021, kar v svetu avtomobilizma pomeni, da je bil že zrel za prenovo, izgled pa je zdaj podoben najnovejšim Kiam od malega pikanta do električnih EV3 in EV5. V prvi vrsti so spremenili tale obraz, ki je bolj impozanten, bolj drzen in če mene vprašate, tudi bolj skladen s to veliko masko in meglenkama spodaj. Spremenili so še svetlobna podpisa luči spredaj in zadaj in dodali nekaj novih barv. Drastičnih novosti v notranjosti sicer ni, so pa porihtali vse, kar me je doslej motilo. Zračniki so recimo zdaj bolj elegantni, tule na sredini ni več svetleče črne plastike, ampak jo je zamenjala takšna v imitaciji aluminija, na kateri se ne vidi vsak prahec. Pred voznikom sta dva 12,3-palčna zaslona v okriljenem ohišju, so pa nadgradili tudi multimedijski sistem, ki ponuja več aplikacij, pa še 5 telefonov lahko priklopite na dostopno točko LTE. Bolj navduši nov 10-palčni projekcijski prikazovalnik, ki je zelo radodaren z informacijami, vse ostalo pa je praktično enako. Z Miho se strinjava, da se Sportage lahko še vedno pohvali s prostorno kabino, ki je dovolj udobna in pa seveda z dovolj prostora za familijo, celo s 587-litrskim prtljažnikom. In ker je v prvi vrsti srednje velik križanec za družine, je najbolj pomembno udobje. Zdaj je še za odtenek bolj udoben tudi zaradi dodatne zvočne zatesnitve in pa spremenjenega sistema blaženja na sprednji osi. Prijetno požira neravnine in tudi krmiljenje se mi zdi še malo lepše obteženo. Pogoni so zanimivi, ker se za vsakega najde nekaj, na voljo so blagi hibrid, hibrid in priključni hibrid. S tistim lahko prevozite dobrih 50 km samo na elektriko, na voljo pa je še vedno tudi dizelski motor. Osvežitev je Sportage dobro dela, ne samo zaradi svežega izgleda in nove oblike volana, ampak tudi zaradi številnih tehnoloških nadgradenj, med katerimi je tudi digitalni ključ, ki ga imate lahko kar na telefonu. Še vedno ga bodo izdelovali na Slovaškem in k nam pride še pred koncem poletja. Dober pa je, vsaj tako kot bo dobro zale ta frankfurtska omaka, ki jo bom probal čez nekaj trenutkov.